Spoštovane, dobro večer. Po nekem zimskem spanju se je beseda prebudila in nas danes vam bo predstavili. Nocojšnji literarni večer je v prvem delu posvečen pesniku Srečku Kosovelu, pesniku Krasa ob njegovi 120-letnici rojstva. Ker Kos se spodobi za tako velikega pesnika in ker je tudi nocojšnja glasbena gozda, predvsem velika naša človeka in glasbenika, ki nikoli ne odrečeta sodelovanja Elizabeta in Dragotin Križanič. Puščamo dve glasbene točke. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v najnem imenu. Prva pesem, Ko spomini zadrhtijo. Zapela sva jo prvič, oziroma jaz sem jo zapela, Drago me je spremljal 2 leti nazaj, ko je Ivana imela predstavitev svoje knjige v rojstnem kraju Dobliča, v Beli krajini, in je bila tako presenečena, ker sva midva naenkrat tam pela, da sploh ni prepoznala svoje besedilo. Torej, Ivana, to je tvoje besedilo. In
jablana, cvetoče zahipi, dišečo noč srebrno se pršijo, utrinki tistih srečnih dni. Kakšno belo krajino v srcu nosi naša Ivana, naj vam pa pričara naslednja melodija. Vsa si pesem v stoterih spleti, mehko melodijo prosiš, ko jo s mladim jutrom od okna k oknu nosiš. Sonce dihaš, sanje pleteš, brusiš bisere v slatu, v brezju nikaš, v lasju cveteš, širiš modro dlan na nebu. Vsa si pesem v tisočerih prsi, domotožne slike rišeš in ob vsaki jim vrnitvi solzo hrepenečo brišeš. Sonce dihaš, sanje pleteš, brusiš bisere v slatu, v brezju nikaš, v lasju cveteš, širiš modro dlan na nebu. Širiš modro dlan na nebu. Moja pesem je eksplozija, divja raztrganost, disharmonija. Moja pesem noče do vas, ki ste po božji previdnosti, volji, mrtvi esteti, muzejski molji. Moja pesem je moj obraz. Srečko Kosovil se je rodil v Sežani 18. marca 1904, očetu učitelju in zborovodi Antonu Kosovilu ter materi Katarini, rojeni Stres. Kmalu po njegovem rojstvu se je družina preselila v Pliskovico na Dolenjem Krasu, vendar tam niso ostali dolgo. Leta 1908 so se naselili v Tomaju, kjer so živeli v šoli. Droben dež rosi, bele so kraške poti, sivo je zgodnje jutro, bor da šumi, kam ta pot hiti? Sivo je zgodnje jutro, brinjevka se prebudi, strepeta, vzleti. Sivo je zgodnje jutro. V jesenski tihi čas prileti brinjevka na klas. Na polju že nikogar več ni, le ona preko gmajne leti in samo lovec ji sledi. Strel v tišino. Brinjevka
Vsi bodo dosegli svoj cilj, le jaz ga ne bom dosegel. Ognja prepoln, poln sil, neizrabljen k pokoju bom rekel. Ogenj me v prsi počkal in me ne bo mogel izžgati. Neutrujen, jaz bi rad spal takrat in ne bom mogel spati. Tomaj je obiskoval osnovno šolo. Kosovel je prvič objavil svoj spis kot 11-leten otrok v otroškem listu Zvonček, v katerem opisuje Trst. V to mesto je kot otrok veliko hodil in je imelo v njegovem srcu poseben prostor. Pri Kosovelih je bilo zanimanje za umetnost splošno. Hodili so v Trstno gledališče in na koncerte, ali k prijateljem in znancem, ki so bili podobnega duha, in ti so bili večkrat gostje pri njih v Tomaju. O Bog, usmili se moje praznote, široko raztrtih sivih dni ter široko pojočih oči. O Bog, usmili se naše samote, razstri svoj plašč, razkošno tkan z zvezdami višnjevih letnih noči, ko speš mimo nas in tvoj plašč šumi kot sredi morja večnih sanj. O, stopi v ta stekleni čas in kar je prozorno, naj potemni, in kar je blizu, naj se izgubi, naj nam kot iz višnjevih dalj spregovori, kot v gosti modrini tvoj beli glas. O Bog, usmili se nas, usmili se nas. Po upravljeni osnovni šoli se je leta 1916 upisal na realko v Ljubljani, na kateri je bil učni jezik nemški. Začel je sodelovati v srednješolskem literarnem krožku in dijaških glasilih. Izdajati je začel tudi tiskani dijaški list Lepa vida in zbral v njem vrsto mladih, vendar ga je moral zaradi neplačanih dolgov ustaviti. Ne, jaz nočem še umreti, saj imam očeta, mater, saj imam še brate, sestre, ljubico, prijatelje. Ne, jaz nočem še umreti. Ne, jaz nočem še umreti, saj še sije zlato sonce, saj mladost drzna me spremlja, saj so cilji še pred mano. Ne, jaz nočem še umreti. Kadar pa ne bo nikogar, staršev ne bratov, sester, ljubice, prijateljev in jesensko tiho sonce bo čez kras sijalo, kot bi z mano žalovalo. Res, ne bom se bal umreti, kaj mi samemu živeti. Leta 1920 je tam srečal Ludvika Mrzela. Istega leta se je odzval na božik Narodnega doma v Trstu. Ko je leta 1922 maturiral, se je odločil za študij slavistike, romanistike in pedagogike na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Sodeloval je pri avantgardistični reviji Trijeva Bodi, ki je začela izhajati leta 1921 v Novem mestu. Daj mi Bog, da mora bi umreti, tiho potopiti se v peno, še enkrat kot zvezda zažareti, onemeti, pasti v črno dno, kjer nikogar ni in kjer ne sveti, niti ena luč in ni težko, čakati poslednjih razvdeti, kjer od vekomaj je sojeno bilo. Daj, da stopim stran izmed ljudi, daj, da stopim in da se ne vrnem. Daj mi milost, temo, ki teši, da v bolečini s tabo se strnem. Daj, da odidem od teh ljudi. Daj, da odidem in da se ne vrnem. Organiziral je literarni dramatični krožek, predavanja in literarni večer v Ljubljani in pri Delavcu v Zagorju. Leta 1925 je za svojimi vrstniki prevzel urejevanje revije Mladina. Pripravljajo tudi zbirko Zlati čoln, ki pa ni šla.
Bori, bori v tihi grozi, bori, bori v nemi grozi. Bori, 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 bori. Bori, bori, temni bori, kakor stražniki pod goro, preko kamenite gmajne, težko trudno šepetajo. Kadar bolna duša skloni, v jasni noči se čez gore, čujem pritajene zvoke in ne morem več zaspati. Trudno sanjajoči bori, ali umirajo mi bratje, ali umira moja mati, ali kliče me moj oče. Brez odgovora vršijo, kakor v trudnih, ubitih sanjah, ko da umira moja mati, ko da kliče me moj oče, ko da so mi bolni bratje. Sprva je pesnil pod vplivom moderne, posebej impresionista Josipa Murna. Prevladujoči motivi so kraška pokrajina, mati in smrt, pogosto s simbolnim pomenom, pesem balada, bori, vas za bori, slutnja. Tako najobsežnejši del njegovega pesništva govori o krasu, zaradi česar ga tudi imenujemo lirik krasa, kjer srečujemo impresije, ki pogosto preraščajo v prispodobo narodne ogroženosti, motive, v katerih je upodobljena ljubezen do matere in dekleta, pa izpovedi, v katerih se oglaša slutnja smrti. Vse je ekstaza, ekstaza smrti, zlati stolpovi zapadne Evrope, kupole bele, vse je ekstaza. Vse tone v žgočem, rdečem morju, sonce zahaja in v njem se opaja tisočkrat mrtvi evropski človek. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Lepa, lepa bo smrt Evrope, kakor razkošna kraljica v zlatu, legla bo v krsto temnih stoletij, tiho bo umrla, kot bi zaprla stara kraljica zlate oči. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. A iz oblaka večernega, zadnjega sva, ki oznanja Evropi še luč, lije kri v moje trudno srce. Joj, in vode ni več v Evropi in mi ljudje pijemo kri. Kri iz večernih sladkih oblakov. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Komaj rojen že goriš v ognju večera. Vsa morja so rdeča, vsa morja polna krvi, vsa jezera in vode ni. Vode ni, da bi prav svojo krivdo, da bi opral svoje srce ta človek. Vode ni, da pogasil bi z njo žejo po tihi, zeleni jutranji prirodi. In vse je večer in jutra ne bo, dokler ne umremo, ki nosimo krivdo umiranja, dokler ne umremo poslednji. Joj, to pokrajino, še v to zeleno, rosno zeleno pokrajino, še v to sonce večerno boš zasijalo s pekočimi žarki, še v to. Morje preplavlja zelene poljane, morje večerne žgoče krvi in rešitve ni in ni. Dokler ne padeva jaz in ti, dokler ne pademo jaz in vsi, dokler ne umremo pod težo krvi. Zlatimi žarki sijalo bo sonce na nas evropske mrliče. Nato je Kosovel prešel v ekspresionizem in razvil minulostno, družbeno in religiozno tematiko za osrednjo idejo osebni in kolektivni apokalipsi, ki v sebi nosi očiščenje krivde in stvarjenje novega etosa. Človek ni žalosten in ni vesel. Svet se čudno daleč pomakne. Brodiš in tavaš, kakor izgubljen. Vse je odplavljeno, sam ne veš kam. Lep obraz je ugasnil iz sivi temi. V meni odsevajo goli kostanji in listje, ki po medranom držil gnije pod drevjem.
O, zakričal bi, da bi odmevalo vse od gora, od gozdov, od dolin, pa se bojim, da sam bi ostal s potisočerjeno praznoto. Tako precej pesmi govori o družbenih krivicah, o mračni usodi Evrope, ekstaza smrti, in o neizogibnosti revolucionarne preobrazbe sveta, rdeči atom. Velik delež Kosovega opusu predstavljajo tudi njegove tako imenovane konstruktivistične pesmi ali konci, ki so išle v pesniški zbirki Integrali in so najmodernejši tip slovenske poezije. O, saj ni smrti, ni smrti, samo tišina je pregloboka, kakor v zelenem, prostranem gozdu. Samo odmikaš se, samo tih postajaš, samo sam postajaš, sam in neviden. O, saj ni smrti, ni smrti, samo padaš, samo padaš, padaš, padaš v prepad neskončne modrine. Ena je groza. Ta groza je biti sredi kaosa, sredi noči, iskati izhoda in slutiti, da rešitve ni in ni. Včasih se med ranjene skale tiho razlije zlati svit. Jutranje zarje, šel bi dalje, pa že čutiš, da si ubit. Kakor da se zarja rani, kadar razgrne svoj pajčoman, kadar razlije goreče sklapovje in ti zakliče pod goro. Vstani, glej, že gori razbito gorovje. Ti čutiš ga in ne veruješ vanj. Po zagorskem literarnem večeru februarja 1926 v Zagorju se je Kosovelj za nekaj kolegi želel z vlakom vrniti v Ljubljano, a so zapadli v tako razvleto debato, da je vlak odpeljal kar brez njih. Tiste noči je prebil v ledeno mrzle čakalnici in se je močno pregladil. Kmalu si je nekoliko opomogel in odpotoval v domači Tomaj, a se mu je prikrita influenca razvila v gripo. Nato je dobil vnetje možganske ovojnice in po hudih mukah je 27. maja 1926 umrl z meningidisom. Star je bil komaj 22 let. Nekaj mesecev pred smrtjo je zaradi vse večje politične angažiranosti menda obveljala tiha prepoved njegovega javnega delovanja. Truden, ubit grem iz dneva v večer. Na mojih ustnih ni svete molitve, v duši ležijo mi grenke žalitve, in pokoja ne najdem nikjer. Kakor da sem že zgrešil smer, v daljini vidim nobene rešitve. Vse je za manj, vse. Kletvine, molitve, meni zaprta je sleherna dver. Dvigni se, duša pobita, steptana, dvigni, zagori, zaboj do Boga, da boš kot harfa prijetno ubrana, kakor večernica sredi neba, da bom zaslutil kraljestva neznana, tam preko morij, onkraj sveta. Zdaj mislim nate, večni Bog, ki vseh skrivnosti si skrivnost. Si vsem enak, pravičen, strog in to je tvoja globokost. Objemam te, pa le ne vem, če si brez smerje ali smer, središče vseh strasti ljudem, če njih pogin in moj nemir. Ali si oče, ali si brat, ki samo v stotnjah duš živiš in si le včasih nagneš k nam, ko duh je ponižan
plah in sam. Da mi slutiti je to enkrat svetlejši in lažji bi bil moj križ. Na njegovo umetniško ustvarjanje so med drugim močno vplivala filozofska dela Friedricha Wilhelma Nietzscheja, Karla Marxa ter epika Klementa Junga. Evropa umira. Društvo narodov in apoteka. Oboje laž. Operacije. Revolucije. Na sivi cesti stojim. Rjavo listje pada z vej in jaz se samo enega bojim. Kadar to drevje bo golo, črno ostalo in siva polja in majhne hišice in bom kričal, pa bo vse naokoli molčalo. Sprehodili smo se skozi življenje in bila Srečka Kosovela in zagotovo se bomo strinjali, da je v njegovi poeziji množica teoloških stihov, ki jih potrjuje današnje družbeno stanje. Preden se druge ljudje za svojimi deli predstavijo člani besede, se prepustimo nazivi in pesmi, ki je zazavedeni na Radovi na Križanju. Hvaležna sem Ivani, ker je naslednji tekst namenila prav meni in zelo dobro se spominjam, da je melodija nastala takrat, ko sem delala Zelne krpice. Spomladne trate pod nebo se razdehtele, privalovile nežno se do mojih vrat. Vijolice, mladost te moja in pomlad, osipali vas niso razdalje in nečas. Kar v kraju rojstnem ste mi prvi zadehteli, da brez vas bi ne postala jaz. Zastanem v času, vse je v bihu enem, nekoč in danes, dom moj rodni, dom moj tam. Kot vraščene vijolice v vrtu so zelene, tako sem presajena, se sama vrasla v nova tla. Vijolice, mladost te moja in pomlad, osipali vas niso razdalje in nečas. Kar v kraju rojstnem ste mi prvi zadehteli, vem, da brez vas bi ne postala jaz. Vijolice cvetijo, prave na kotu in tam, dehtijo tu in tam pomladni dan, pa vendar včasih domotočno zdrgetam, ko od nekod privre v spomin vonj dobro znan. Vijolice, mladost se moja in pomlad, osipali vas niso razdalje in nečas. Kar v kraju rojstnem ste mi prvi zadehteli, vem, da brez vas bi ne postala jaz. Vem,
postala jaz. Vsi se kdaj srečamo z izgubo in svojo bolečino je Ivana zlila v pesem Tiho stopam med spomini. Odbučal je jug, moj stari tureči drug, tiste noči, ko je zdramil leskove grme in zvončke pod njimi izmehčal na smehe vaških ljudi. Ko je sonce nalilo se v okna samotna
in skoznje so vame se blage podobe zazrle, kako bi mamine vrtnice v prvih cvetovih raztrle vse vonje pred leti vrstečih in jutr sončasto lahkih in žvrgolečih. Tiho v sebi neslišno stopam ob nevidnih albansnih podobah, jih snemam z molčečih sten, da ne bi več same v praznino ječale. Ko so vendar že vse neskončne poti z menoj tako milostno prehodovale, v tem odjuženem dnevu jih ropa za tiho, pa vso zlato prežarjeno zadnjo jesen. In preden še preberem to zadnjo pesem v prozi, bi povedala, da slučajno imam jaz rojstni dan enako kot Srečko Kosove 18. marca, ampak točno 50 let za njim. Nocoj gledam tisti čas, tisti svetli čas. Nocoj ima še posebno mil obraz. Gledam in mislim na Rimsko cesto in veliki voz. In vse je tako svetlo in murni so glasni, kakor že dolgo nisem videl. Le gledam in diham sladko dišečo otavo, kakor da se tak večer ne bo več ponovil. Nikoli ne bo več enak, tako svetlo jasen in tako grenko sladak. O, še bodo večeri, še bosta veliki voz in Rimska cesta na nebu, visoko nad nami rumeno bleščala. Še bo mlada vtava mlade ljubezni napajala s tisto rožnato, sladko dišavo, ki zna včasih tako zavereniti, da je še dolgo, dolgo v prsih drami njen vonj. In murli bodo cvrčali. A ne vem, če bo čez dolgi čas še kdo v večeru zastal in prisluhnil in vdihnil in se k nebu, k drobnim večnim svetilkam ozrl, da bi jih videl, da bi se z njih lučjo presvetlil za poznejši čas. Sedim pod krošnjo stare jablane. V vsej svoji lepoti se ne hvali, se ne razkazuje, le vabi me naj prisluhnem. Uho nežno prislonim na skrivenčeno deblo. Objame me kot mati svojega otroka. Zdi se mi, da sem v panju. Vsaka čebela mi pripoveduje svojo zgodbo. Vsaka zgodba, nov začetek in nov konec. Zazrem se v rožnato polje, iz katerega se poraja novo življenje. Nova zgodba, nov začetek in nov konec. Ti si moje sonce. Ko siješ, se v mojem bivanju poraja trdnost. Grejem se, če tudi videz zunanjega sveta ponuja hladnost. Sonce, vedno toplo. Ostani sonce, ki vrača svobodo in pogumne misli. No, jaz sem prebrala dve zelo kratki zgodbi. Leto 2099. Čestita mladoporočenca, je rekel matičar in se kislo nasmehnil. Moški se je nagnil k svoji ženi, pritisnil na enega od 100 gumbov na njenem ramenu in najmodernejši model robotke leta 2099 ga je poljubil. Od A do Ž. V petek zvečer sem se pustila zakleniti v knjižnico, kjer sem do ponedeljka pojedla vse iz avtomata in prebrala romane pod A. Naslednji vikend berem B. Čas
ki je bil dan, mineva. Pride dan, ko čas, ki bo dan, ne bo niti senca časa, ki je bil dan. Nekdo je utrgal beli cvet. Oj, beli cvet, mi lep in svet. Utrgal ga je premočno, zabolelo je hudo. Zdaj ni več bil in ni več cvet. Sem čista energija, iz najzgodnejših sončnih vzhodov v stekleno prizmo zbrana. In ko me pobožaš po licu, ti zavre kri v glavi. Sem paleta barv, kontrastih razpoloženja na razstavo življenja dana. In ko me postaviš v kompozicijo, izgubiš proporce. Sem svoja poezija, iz bodečih misli v tapisarijo vsakdana stkana. In ko me prebereš, stopim pred te naga. Jaz pa bom prebral bolj kratek odlomek iz zadnjega romana, ki je tudi hkrati tudi v kinu. 1. junija bomo predstavili knjigo v Dobovi po našem Branku Bogoviču na naslovu Mornarski tabor. Jaz sem napisal ta roman v prvi osebi, da se on spominja iz doma starostnikov svoje mladosti in svoje življenjske poti. Roman se pa začne takole. Noči so lahko dolgo, tudi poleti. To dobro vem, saj sem sam mnoge prebodel po razmišljanju, spominjanju, v takih in drugačnih glonjah zaradi bolečin in izbečnosti. Tudi ta, ki je pred menoj, najbrž ne bo drugačna. Drugačen pa je bil dan, ki že ugaša. Antonela in Bogomir sta mi namreč povedala, da bom čez 14 dobil obisk, osebno obisk. Prihodno soboto na moj 80. rojstni dan bodo prišli v dom moji nekdanji sopevci zbora kulturnega društva, ki nosi ime po mojem očetu Francu Bogoviču. Prišli bodo prijatelji, sorodniki, da bomo skupaj proslavili moj okrogli jubilej. Te novice sem se razveselil, obenem pa mi je veselje kanila nekaj grenkove. Predstavljam si, kako bo. Prišli bodo k meni, govorili bodo z menoj, jaz pa bom sedel v svojem invalidskem vozičku, trudil se bom smehljati, morda bom povedal šalo, se me takega večina pozna. Ko me bodo zapeli, ne bom mogel peti z njimi. Tako kot sem že nedavno tega nazaj pel v njih meni tako dragim zborom. Tudi jim ne bom mogel prečekati doma, v krogu svoje družine, ampak tu, po prostoru doma starostnikov, ki je po dolgem, dolgotrajnem zdravljenju in pustu iz bolnišnice postal moj drugi dom. Gledal bom njihove obraze in v očeh bom opazil kanček žalosti, ko me bodo videli tako drugačnega, kako so me bili vajeni. Vem, da se me bodo smehljali, da me bodo hrabrili, trudili se bodo, da bi mi kar se da polepšali rojstni dan. Poslušal jih bom, ko mi bodo zapeli, sprejemal bom njihova učila, potem bomo skupaj obujali spomine, nazdravili, da želeli mi bodo vse dobro, predvsem zdravje. Hitro bosta menili 2, mogoče tudi 3 ure druženja. Sledili bodo še zadnji stiski rok, še zadnje obljube, da bodo še prišli. Gledal bom za njimi, ko bodo odhajali, in po licih mi bodo povzele solze, znova bom ostal sam. Po svet onkraj vrat tega doma, kamor bodo odšli, bodo odnesli vse tisto, kar pogrešam tu v domu. Odšli bodo tja, kamor jaz z njimi ne morem. Beti in Drago na tako čudovit način odgovori na ta večer in še sedaj prepuščamo
Vodi za zaključek vam, dragi obiskovalci, drage obiskovalke, sem vrstni red, ampak pa hvala, da ste si res vzeli čas in prišli na današnji večer. Hvala. Vsi veste, koliko let nam je veliko pomenila tambura. Zelo pogrešamo čase in če že ne moremo igrati in biti tam v orkestru, vsaj v pesmi lahko pridejo tamburaši. Drago vam bo zapel eno tako, ki se je nastala v Slavoniji. Svirci moji, svirajte mi, vek je okolo 3. Svirajte mi polagano, propio sam sola maca, i 4 konja ranca. Pustite je, neka spava, jedna je usnu. Propio sam 3 manja, još se smije iz čokanja. Pustite je, neka spava, jedna je usnu. Svirci moji, još jedan put, tek je oko 3. Još je noć odjorgovano, pogledamo spi. Izludi me kako dišem, jorgovanom sve mirniš. Neće biti nikad više ko što noćas bi. Izludi me kako dišem, jorgovanom sve mirniš. Neće biti nikad više ko što noćas bi. Svirci moji, valja poći, i noć ima kraj. Ubit će me njene oči, spržit će me sjaj. Dan se vraća, zora
Sivci moji, valja poći, jer sve ima kraj. Naslednja pesem je nastala, prebrala sem, ko sem jaz imela 10 let. Ne bom pa zdaj govorila, koliko imam zdaj. Je pa jo zapela oziroma še vedno poslušamo ena in edina Ditka Haberl. Meni je pa zelo lepa in sva jo pač danes dala še za vaš večer. Zdi se tak, kot nekdo, ki bo moj, brez besed povi, da je srečen z menoj. V meni strast prebudi, ko pogleda me v oči, kot nekdo, ki imel me bo rad. Ko sem z njim, se sveta ne bojim, pa čeprav se zdi, da nevarno živim, a verjeti mu smem, ker rad da gotovim, kot nekdo, ki imel me bo rad. In v očeh je resnica in v srcu zaupanje, naenkrat se življenju preda. Za menoj so nevihte, pred menoj sončen dan, tega jutra nikomur ne dam. Ko nocoj bo prišel bom doma, tak na mizi bom večerja za dva, in noče več ne bo, nežno se me bo tako, kot nekdo, ki imel me bo rad. In v očeh je resnica in v srcu zaupanje, naenkrat se življenju preda. Za menoj so nevihte, pred menoj sončen dan, tega jutra nikomur ne dam. Ko nocoj bo prišel bom doma, tam na mizi bo večerja za dva, in noče več ne bo, nežno se me bo tako, kot nekdo, ki imel me bo rad. Kot nekdo, ki imel me bo rad. Čeprav je Ivana rekla 6, 3 po 2, mi pa bova še eno kratko dodala. Ivana je napisala besedilo za naš nekdanji žal pevski zbor Put Brežice in kdo zna, naj zapoje z nama.
jer krka zelatnog Savi vije, preliva vanjo srce poezije. Na bregu zdravom se pesem rojeva i prepeva vsak od nas iz srca. Nad Savo žentvi zeleni se uspenja, čuvaj bogatih pol nasa do kmenja. Iz priče potrpna grozdje ponuja, sad zamuja, kdor lepotke ne pozna. Po Brežice so staro mesto naše, od sebosod na stok nanosil je grobja, jer dobra volja druži nas in pesem v najlepšem kraju Štajerske smo mi doma.